Pozdravljeni, dragi Igraj se z manovci, dobrodošli na našem že 17. mednarodnem festivalu Igraj se z mano, ki bo potekal tudi v virtualni obliki. Moje ime je Tina in tudi letos vas bom vodila skozi zanimive, zabavne in poučne nastope. Veseli nas, da lahko z virtualnim festivalom omogočimo sodelovanje še več udeležencev, ki nas ne morete obiskati v živo na Kongresnem trgu. Spremljajte naš YouTube kanal ter socialna omrežja pod imenom Igraj se z mano in uživajte v nastopih. Sedaj si bomo gledali posnetke nastopov mednarodnega festivala S-Factor, ki so dosegli prva 3 mesta. Pri nastopih in izdelavi sodelujejo osebe s posebnimi potrebami. Organizator projekta je Osnovna šola Milke Šober Nataše Črnomelj. Na festivalu pa so nastopili tudi udeleženci iz Avstrije, Hrvaške, Bosne in Hercegovine ter Srbije. Ter s tem širili zavedanje o zmožnostih in ustvarjalnosti oseb s posebnimi potrebami. Sem veveriček car, tenkotni poglavar, na veji sedim, na svete delim, lešnike preštevam, o prijateljih pomivam. Dogajajo se nam čudovite stvari, ker tu v gozdu prijatelji smo vsi. Kaj prijateljstvo pomeni, se morda boste vprašali, kot odgovor pa povemo, malo resno, malo šali. Kaj se v mojem gozdu godi? Ni še zgubljenje, prijateljev ni. Joka se trese, kako se boji. Tu bo pristopil, podal mu roko, da žival se uboge, nič prestrah ne bo. Kdo bo pristopil, podal mu roko. Le kaj bi mišku dali, da bi mu pomagali? Naigra se, ne. Nekaj dobrega poji. Pa ne, to ne gre. Ne nasmeje se, poglej. Kaj se to dogaja zdaj? Morda rad ima sladki med. Tudi to ne gre v promet. Pogodi zajček priskaklja, on prijateljstvo pozna. Se drugačnih ne boji, miška hitro pomiri. In z objemom mu pove, da dovolj sva jaz in ti. Da dovolj sva jaz in ti. In z objemom mu pove, da dovolj sva jaz in ti. Da dovolj sva jaz in ti. In z objemom mu Prijatelji si pomagamo, si zaupamo in poslušamo. Prijatelj je prijazen, vedno je tam zame in jaz sem tu za njo. Zvest je, me posluša in mu lahko zaupam. Prijatelj mi da nasvet. Prijateljice me imajo rade. Se s prijateljem se pogovarjam. Ko sem z njim, se počutim boljše, ko sem sam, se ne počutim boljše. Radi imamo iste stvari. Večkrat me stisne. Prijatelja se rad veseli. Prijatelji igramo rad nogomet. Ko smo skupaj, smo takšni, kot smo. Veš, prijatelj, dolgo nisva pila, dolgo nisva se dobila. Grejo leta, žene so dekleta, čas je, da spet stečeva s planeta. Ker prijatelj, dolgo nisva pila in bojim se, da se bova pozabila.
Ciao amico, leta su passala, dugo let je vre, odkar sva zakantala. Grajo leta, žena in makineta, cajt je vre, da se izprazne bokaleta. Ker prijatelj dolgo nisva pila in bojim se, da bova pozabila, da se flaše spraznijo, da se zgodbe zvečajo, se spomini najdejo, se dekleta smejejo. Več prijatelj dolgo nisva pila. Veš, prijatelj, to so sam pravila. Ne bo šel svetu cvet, če bova malo pila. Grajo leta, žena in makineta, cajt je vre, da se izprazne bokaleta. Ker prijatelj dolgo nisva pila in bojim se, da bova pozabila, da se flaše spraznijo, da se zgodbe zvečajo, se spomini najdejo, se dekleta smejejo. Veš, prijatelj, dolgo nisva pila. Dragi moji gledalci, sedaj si bomo pa ogledali poučen posnetek s naslovom Delovanje za enakost.
Nastopajo mladi iz 3 različnih šol, ki so s skupnimi močmi oblikovali videoposnetke, ki nas ozaveščajo o temah, kot je preprečevanje nasilja na podlagi spola. Prepričani so, da je pri taki temi zelo pomemben tudi glas mladih, ki bo vplival tudi na njihove sovrstnike in njihove odločitve v prihodnosti. Upam, da bodo pričarali tudi vas. Živijo. V preteklih mesecih smo z Mirovnim inštitutom v šolah po Sloveniji izvajali delavnice v sklopu projekta Delovanje za enakost. Ko rečem smo, poleg sebe mislim še Niko Rozman, Mojco Frelih ter Živo Humer. Ravno kar se odpravljamo na eno izmed šol. Pridite z nami, pa vam povemo več. V okviru evropskega projekta Delovanje za enakost smo skupaj z mladimi v osnovnih in srednjih šolah ustvarjali različne vsebine s poudarkom na nasilju na podlagi spola, ki je vseprisoten problem v naših družbah, tako v šolskem kot širše tudi v spletnem okolju. Pri tem pa smo dali velik poudarek mladim pri soustvarjanju vsebin, saj imajo mladi pri prizadevanjih za ozaveščanje in preprečevanje nasilja na podlagi spola velik vpliv med svojimi sovrstniki in sovrstnicami. Preko različnih praktičnih vaj smo mlade spodbujali k medsebojnem sodelovanju, hkrati pa tudi jih vodili čez različne korake pri samem ozaveščanju. Torej, kaj lahko mladi sami naredijo v smislu preprečevanja nasilja in nenazadnje, kaj lahko vsak izmed njih prispeva k zmanjševanju nasilja. Ja, mi smo se z mladimi osredotočili na razne audiovizualne materiale, kot so animacije, serije, filmi, potem razne videoigre, ki smo jih skupaj pogledali in skozi različne odseke ugotavljali, a je bila upoštevana neka enakost med spoloma ali ne, kakšni stereotipi so bili prisotni, katere vsebine reproducirajo neke določene stereotipe pri spolih. In ukvarjali smo se tudi s tem, kaj je soglasje in koliko to nekateri filmi upoštevajo ali ne upoštevajo. Jaz pa sem se z mladimi najprej poglobil v medvrstniško nasilje na podlagi spola na spletu, sovražnih komentarjih ter širše, pogovarjali in iskali smo primere vsega nasilja, ki smo mu priča na medmrežju. Potem pa smo z vsemi udeleženci poskušali vsebine celotnih delavnic, ustvarjalno predelati in vodili ter usmerjali smo jih v to, da so sami posneli in zmontirali videoposnetke, ki preventivno ozaveščajo ostale mlade o temah, ki smo jih načenjali in odpirali. Ponosen sem na to, kako ustvarjalno so se lotili naloge in upam, da boste pogledali katere od naših videoposnetkov. Kaj pa bi se zgodilo, če bi se vloge zamenjale?
Neka si ti naredili te kretenje. O moj bog! Jo, kaj se tako oblačiš? Ne bila ti je muška. Jaz zdaj ne vem več, ali si muški ali si ženski. A kaj ti je zelo? Samo sprašujem, je normalno vprašanje. Ja. O, lepo pozdravljena. Imaš kakvo jogico? Ne. Ne boš tako gola? Ne. Tako se lahko ti šolo odreče. Tako da za naslednjič mogoče malo premisliš, kaj odrečeš. Izvoli. O, pozdravljena. Hvala, profesor. Diskriminacija je pogostejša, kot se zdi. Ne biti tiho, ko se dogaja okoli vas. Zaupaj Bogu, nisi sam. Ej, čau. Čau. Kaj bi šla z mano na party? Okej, ja, lahko. Dobro, vidimo se. Ja, čau. Si res mislil, da bo prišla s tabo? Zelo slaba oseba si. Kam je šel? Če se ti zgodi kaj podobnega, 1. Obvesti policijo, 2. Obvesti svoje starše, 3. Obvesti svoje prijatelje in 4. Kar je najpomembnejše, čim prej zamenjaj svoje geslo. Balet je za punce. Haha, punčka. Gej, ha. To je bil le eden izmed mnogih nadlegovanj na spletu. So tudi tebe že kdaj nadlegovali? Če ne, je tukaj nekaj primerov, kako lahko pomagaš sebi in drugim, če te bodo kdaj nadlegovali. Prvi nasvet. Prijavi na platformo. To seveda ni najbolj učinkovita metoda, ampak je na platformi največ, kar lahko narediš. Stisneš na uporabnika, v spodnji bo en tak rdeč gumbek, kjer piše report. Stisneš na to in od takrat naprej bo vse v rokah aplikacije. Drugič. Pomemben je takojšen odziv. To je zelo pomemben zaradi tega, ker če je zastarelo, je možno, da se noben več ne bo odzval. Tretjič. Zaupaj se odgovorni osebi. To je zelo pomemben korak, kajti odgovorna oseba bo mogoče znala pomagati tudi, če ti ne veš kako. Pa se že vračamo k plesu. Folklora je na vrsti. Nastopajoči prihajajo iz varstveno-delovnega centra Muc ter nam bodo zaplesali folklorni splet plesov. Plesi se imenujejo mazurka, ciferpolka in ples metlo. Pa poglejmo, kaj so nam pripravili.
Opala, poglejte tole, odpotovali bomo na drugo celino. Sledi namreč predstava Ritmi Afrike. Otroci oddelka Korenjaki vrtca 5x5 nam bodo z gibanjem in ritmi glasbe predstavili afriško pesem Sima Maka. Delček Afrike smo spoznali, sedaj pa se vrnimo v Slovenijo in spet malo zaplešimo v stilu folklore. Otroci iz vrtca Cicibani, enota Čebelica, nam bodo zaplesali dva pomladna plesa. Rašpa ter ob Bistrem potoku je mlin. Nato pa nam bodo zapeli še pesmico Pleši, pleši črni kost in dragi moji, povedali so mi, da so z njimi med vajami prepevali ptički. Čiv, čiv.
Sosed moj je star mornar, ki pod modnico dobil je dar. Noč in dan na dno morja, brez prestanka plove sem te tja. On sosede rad ima, vse povabi nas na dno morja. Tam nam godba zaigra, mi pa glasni smo, kar se le da. Na rumeni podmornici živim, s kiti se podim, ribice lovim. Na rumeni podmornici živim, s kiti se podim, ribice lovim.
Pa smo prišli do konca našega virtualnega festivala Igraj se z mano. Hvala vsem, ki ste z menoj ostali do konca in se ob tem zabavali, smejali in upam, da tudi kaj novega naučili. Z vami sem bila Tina in bilo mi je veselje. Lepo bodite in se vidimo spet naslednje leto. Adijo!